Čau vsi, Denko tle in dobrodošli nazaj v še en Q&A. Zadnjega smo naredili pri 8000 naročnikih, zdaj se pa že bližamo 18000, tako da sem si mislil, da bom naredil nov Q&A, ta je tretji po vrsti in sem objavil v community sectionu tam, da lahko pišete vprašanja in dobil sem jih več kot 300 ali 400, tako da se oprečujem pač, ker ni vseh v tem videu. Tako da ja, dajmo kar začeti. Q&A by the way je video, v katerem jaz odgovarjam na vprašanja, kar ste mi jih vi pisali. Q&A dobesedno pomeni question and answer, torej vprašanja in odgovori. Ok, začnimo. Koliko časa navadno vložiš v približno 20-minutni video, snemanje, editanje in oboje skupaj? Zdaj, odvisno, kjera igrca je, oziroma kjeri video je. Za Minecraft ponavadi rabim dosti več časa za narediti vsaj en toliko dolg video. Če pa neki kus Subnautica bilo v Zero recimo, tisto lahko snemam 3-4 ure, 1 uro in komod pride ven 20-30 minuten video. Medtem pa Minecraft pa rabim včasih tudi več ur za samo 15 minut video. Pri editanju mi pa dosti krat vsaj za igrce pomaga moj editor Rožle, tako da to je kar fajn in zelo olajša stvari. Ali ste botcrafteri kaj razmišljali, da bi na vaš server povabili Nika Vugo? Smo razmišljali, ma Nik zelo verjetno ne bo pršil, zato ko on je malo ven iz Minecrafta padu zadnje čase. Ali rad bereš komentarje svojih videov? Kar rad, ja, se tudi trudim, da jih čim več preberem, tako da ja. Ampak vseeno mi kakšni video, pač žal, ne. Katero serijo najraje snemaš od vseh na svojem kanalu? Tako, najljubša igrca mi je Minecraft seveda. Ma zadnje čase še najbolj uživam v snemanju Subnautica Below Zero, zato kako sem rekel je lahko narediti video in tudi pride zabaven video ven. Sploh še kaj raziskujemo in odkrivamo kakšne nove Leviathane in to. In še zadnje, če bi lahko dobil ljubljenčka, katerega bi si izbral? Verjetno skopčevko ali pa kakšno tako papigo, zato ga so carske. Ok, naslednji komentar. Torej, najljubša zvrst glasbe, metal, definitivno, najrajši poslušam heavy metal. In pa rap mi je tudi zelo všeč. Najboljši fan experience? V bistvu vsi fan experience so kar v redu, kar lepo je pač spoznati svoje oboževalce v živo, če me kdo prepozna na ulici recimo. Do zdaj še nisem imel nekega negativnega. Razen kadar mi je nekdo sledil ne vem koliko metrov po ulici in brez da bi kaj rekel, mi je samo sledil in to. Sem te videl, če to gledaš. Ne se bat pozdraviti ali karkoli, je čudno, če mi samo slediš. Ma, I guess da pa neškodljivo, no. Ok, kakorkoli, še zadnje vprašanje. Kateri telefon uporabljaš? Trenutno imam Samsung Galaxy S7 Edge. Pravzaprav ga imam tudi tukaj, pač ja. Tak šmek si zlate barve je. Naslednje vprašanje. Katere igrice igraš v prostem času? V bistvu ne dosti igram igrc v prostem času, večino jih igram tudi to, kar pač snemam za YouTube. In pa če ne v prostem času tudi, recimo, igram Subnautico Below Zero in nabiram materiale, kaj jih rabim in v videih pa bolj raziskujem in to. Ali pa pri Minecraftu tudi je dosti treba grindati včasih in to snema, brez snemanja delam, ne. Če ne pa včasih igram Doom Eternal recimo, tega prav nisem naredil nobenega videa nikoli. Na kateri svoj video si najbolj ponosen in v katerega si vložil največ časa? Največ časa sem verjetno vložil v tisti video, kjer sem 10 ur rudaril nederit, zato kao očitno sem ga delal več kot 10 ur, ne? Če ne tudi v obe parodije sem vložil kar dosti ur. In verjetno sem najbolj ponosen na obe parodije, ja, pravzaprav še posebej na junaka, tisto je prav najbolj izpadlo, najboljše po moje. Je viden napredek od mobzile do junaka. Kaj bi rad postal po poklicu? Nimam pojma, dejansko ne vem. Verjetno kaj z digitalnim oblikovanjem ali pa videomontažo ali pa kaj takega, ne vem. Ful carsko bi tudi bilo posojati recimo glasove v risankah in to. Samo ne vem točno koliko je zaposlitev pri temu. Bi mogel raziskati pač, ma ne vem. Ali že imaš ideja za nov komad? En par idej imam, boste videli. Ali igraš Brawl Stars? Ne igram Brawl Stars. Enkrat sem poskusil, ne mi bilo všeč in pač ja. A boš še kdaj naredil kakšen Among Us video? Verjetno ne. Iskreno sem se ga že malo naveličil, tako da ja. A boš naredil reakcijo na Jerryjev komad? Ne, zdaj je že malo prepozno, odkar je bil objavljen. Je minilo že kar nekaj časa in pa itak sem ga že slišal in po moje je kar dober. Bežte mu lajkat, če še niste. Zakaj si se postrigil oziroma ali te je kdo prepričal v to? Noben me ni silil v to, ampak sem se sam odločil, da se bom ustrigil zato, ka so mi hodile močno v napoto in mi je bilo naporno si vsak dan delati tisti rap in to. Mogoče se bom v prihodnosti spet kdaj pusto dolge, ma za zdaj imam rad bolj kratke, ok? In pa kako je šla matura? Ej, hvala, mislim, da je šla kar v redu. Rezultate pa izvem 7. julija, tako da dejansko ne vem še, kakšne ocene sem dobil na njej. Kako si tako hitro zrasel na YouTubu? Ok, zdaj, kako uspeti na YouTubu, ne?
to je sklop večjih stvari. Ne? Seveda moraš imeti tudi malo sreče za uspeh, na žalost, ne? Zato kaj pač toliko ljudi že na YouTubu. Ne? Ampak načeloma na slovenski sceni ni tako grozno težko uspeti, samo tako je, moraš snemati videe, ki so ti dejansko všeč, oziroma igrce in to, ali kar pač snemaš, moraš dejansko uživati v tem, zato kaj, če ne, ne boš mogel delati najboljših možnih videov, če ne dejansko uživaš v temu. Zato sem jaz šel igrati Minecraft, ker je moja najljubša igrca in pa ne igram Fortnite ali pa Brawl Starsa, ker mi pač niso všeč. Zato kaj, če bi hotel, bi lahko igral recimo Fortnite za več ogledu, ampak ne bi užival v tem, tako da po moje tudi videi ne bi izpadli tako dobri. In pa tudi paše, če imaš dober tak nastopajoški glas, vse to več časa, ko snemaš YouTube, boljši glas se te dejansko razvije, tak, kaj je bolj tak... Ne zdolgočasen, ne mrtv glas, ali ko bi temu rekel. Moraš zveneti tako hyped, ne? Da se malo nalovijo tudi gledalci hypa, ne? In pa še tudi, če imaš dober mikrofon in dejansko editaš videe, ali pa imaš nekoga, ki ti edita videe. In pa ena od najpomembnejših stvari so slikce od videov. To moraš narediti čim bolj tako, da ti pade v oko. Ampak seveda, zapomni si, slikce je tisto, kar mogoče privabi gledalce, ampak vsebina videa je tista, ki jih obdrži, tako da... Vse skupaj je zelo pomembno. Ok, upam, da sem s tem odgovoril na tvoje vprašanje. Kako si se spomnil za pozdrav na začetku videa Čau si Denko tle? V bistvu, nekako mi je samo prišlo do tega, ker sem snemal ta prvi video, enako tudi za autorom, lepo se imejte in solato pojejte in adios. To in pa Čau si Denko tle se vse nekako nesplanirano mi je kar prišlo samo ven z mene v ta prvem video, ki sem ga posnel na YouTubu, ne? In potem seveda... Se je tudi obdržalo, ne. Izvirno vprašanje, okej. Okay. Kje se vidiš čez 30 let? To je dejansko zanimivo vprašanje, ja. Zdaj se počutim, kot da sem na nekem intervju za službo ali neki. Čez 30 let se vidim mogoče še vedno kot YouTuber, ne vem, ampak definitivno bom imel tudi en glavni poklic, ne, zato ka od YouTuba se ne dali živeti stabilno v Sloveniji, se bojim. Boš imel merch, razmišljaj o tem, ja, mogoče v bližnji prihodnosti. Boš objavljal več med početnicami, absolutno. In ti si najboljši, hvala, hvala, ej. Kaj te je oziroma kdo te je navdušil za YouTube? V bistvu ogromno Minecraft YouTuberjev, ta angleških, ki sem jih gledal še kot majhen otrok. In ja, specifično so me navdušili Dan TDM, Chris and the Mike, kadar je še snemil Minecraft, in malo bolj novejše Python MC. Ok, naslednje. Ali imaš rad dinozaure? Ej, dinozaure obožujem, so ena mojih najljubših stvari. Kateta je tvoja najljubša igrača, ki jo še nisi... Čekaj. Katera je tvoja najljubša igrca, ki jo še nisi objavil na kanal? Pa ti največja legenda, jo, hvala. Najljubša igrca, ki sem jo igral, ne pa snemal, je Doom Eternal, definitivno. Na katerih metal koncertih si bil? Bil sem na enem in sicer na koncertu od Metallica na Dunaju po leti 2019. Je bil carski koncert, eden mojih najboljših dni v življenju. Ali bo kdaj kmalu kakšna nova serija? Ja, kmalu se bo začela tretja sezona Botcrafta, razen tega pa ne bom startal nekih novih serij dolgih v kratkem, zato ka že imamo tri serije, ne? Na kaj vse si alergičen, poleg breze in živalske dlake? Ej, poleg breze sem v bistvu še na en kup drugih dreves, vključno z oljko in lipo. Ja, vem, čisti Slovenc, alergičen na lipo, to rad vidiš. Če ne pa tudi na pršice, ki so itak vse leto, vedno tudi znotraj. Najljubši Minecraft update, to je kar dobro vprašanje. Bom rekel 1.9, zato ka takrat so dodali elitre in ščite in levo roko in šulkarje. Najljubša barva oziroma kombinacija barv. Tako, najljubša barva je rumena, kombinacija pa bi rekel rumeno-oranžna ali pa rumeno-modra ali pa rumeno-črna. Ja, lahko vidiš vzorec tukaj. Najljubša serija na tvojem kanalu. Najbolj zabavno je snemati, verjetno sem navati, ko bilo zero trenutno. Ti si najboljši slovenski YouTuber. Hvala! Lepo slišati. To bo to za ta Q&A danes. Tako da, če ste uživali, stisnite like. Ne vem, kdaj bo naslednji, čez par mesto mogoče. In ja, naročite se in to. In se vidimo v naslednjem videu. Ja, lepo se imejte in solato pojejte. Adios!